Feminizem, kultura sta pač dve linije, ki sta mene seveda zanima. Res je bilo lepo videti eno zelo bogato zgodovino, v kateri vsaj zase lahko rečem, da nisem vedela praktično nič. Mislim, da je Boris s tem filmom naredil eno temeljno delo, v bistvu, ki na področju filma lepo pokrije celotno sodobno zgodovino, v bistvu LGBT gibanja. I like three layers a lot, because the socio-political dynamics of events we know, it's different than dynamics of LGBTQ+. And the third dynamic is the film aesthetics. V bistvu moja prva misel tako po koncu filma je bila, to bi pa, ne vem, pokazala staršem, če bi bilo pač na televiziji. Krasen film, zelo povedna zgodba o razvoju enega problema, ki naj bi bil saniran, čeprav nikoli ne veš, kaj se lahko jutri še zgodi.